Smo bili prvi Jugoslovani takrat in Slovenci seveda v teh predelih. Najbolj spromovirana medijsko pokrita odprava vseh časov. Je vodja odprave prepovedal, da bi imeli mi po tej zvezi stike z domačimi. Tudi interneta seveda še ni bilo, telefonov ni bilo nič. Zemljevid na papir, zdaj sploh če je težko, smer običajno zelo težko nazaj priti, ali pa sploh nemogoče včasih. Hrana je bila več kot skromna in sem kar ponosen, da sem bil na 3-7 tisočakih kot prvi človek na svetu. Ki dal rokavice dol in mi čist bele prste, trde. Da so eni rekli, jaz pa dam tudi en prst na levi roki, sam da prišel na vrh. Pa vendar sta bila vidva prva. Rečem, da prva kaj? Ja, prav, prvi zakonski pa. Pol uspeha je odvisnega od fizične priprave, pol pa od. Hej, preden se epizoda začne, bi te rada povabila, da se naročiš na najin YouTube kanal. Nama in najini ekipi bi to veliko pomenilo. Tisti, ki ste že naročeni, puno hvala. Zdaj pa se vidimo v naslednji epizodi. Uživaj! Pozdrav! Ja, najlepša hvala, da ste se vzeli čas, pa ste prišli, ne? Ja, z veseljem. Prvo sem mislil, da vas vprašal glede, zakaj sploh hodite? Recimo v gore ste hodili, pa zdaj hodite še vedno, kaj vas tisto vleče? Ali pa vas je bila prva neka ljubezen do gor, ki vas je pognala v to? Kaj ste videli tam? Ja. Prva stvar, ki me je potegnila v gore, je bila lepota. Ker jaz sem pač iz Kranja doma in pri nas je panorama, Storžič, Grinta odskočna, Kalški greben, tako. In se spomnim kot otrok, ko sem v osnovno šolo hodil, to je bilo v Jugoslaviji, jaz sem hodil 8 let popoldne v šolo in vsak večer, pozno popoldne, ko sem se vračal domov, tako čez polje hodil, 3 kilometre daleč je bilo ta panorama pred mano in meni je bilo to tako, čisto sem bil navdušen nad tem pogledom. In me je potem radovednost, kako to pa izgleda od blizu, ker sem si vedno želel to od blizu videti. Naprimer, Grintovec je relativno oddaleč na pogled špičast vrha, ne. In me v tej otroški domišljiji zanimalo, koliko je to špičast, a je to špičast, da se na vrhu da stati, a se ne da stati. Ampak nisem imel pa nikogar, ki bi me peljal v hribe, ker doma ni nihče hodil, nikoli v gore, tudi v bližnjem sorodstvu, ne, tako da sem bil sam. In sem si že takrat rekel, da ko bom pa dovolj star in velik, bom šel pa si to sam pogledat, no. In to je bilo relativno zelo hitro tam. 7. razred osnovne šole sva že z bratom, on je bil pa 2 leti starejši od mene, sva že začela hoditi po hribih. Sama? Sama, ja, pa še en prijatelj, ki je pa po starosti med nama. Tako da recimo ena taka dogodivščina je bila, da sva šla. Brat je bil, to so bile počitnice, on je bil vpisan v prvoletni gimnazije, jaz sem pa končal 8. razred, 7. razred, takrat je bilo 8 let, 7. razred in sva šla za 8 dni sama po transverzali. In to ta najtežji del, se pravi v Vratih sva začela, potem Triglav, Razor, pa Jalovci in tako naprej, vse do Petrovega Brda, do Porezna. To so bili časi, ko pač ni bilo nobenega telefona, nič, starši so samo vedeli, da nekje v hribih sva, nič pa kaj se dogaja z nama. In so nama to dovolili, no, to, jaz mislim, da bilo danes to zrelo za obravnavo v kakšni službi. Ampak ja, mogoče zato, ker tudi malo nista vedela, kako to izgleda zares od blizu. Pa res sem bila zagreta, no, eno leto pred tem, ko smo začeli v te malo višje hribe hoditi, smo bili praktično vsak dan v hribih, a ne. Tako najprej Storič, potem Ojstrica, Planjava, Brana, Skuta, to smo kar vsak teden, vsak vikend smo bili nekje. Pa takrat so že bile planinske poti, pač Ja, so bile. napram danes, če primerjamo, da se Podobne, nič kaj dosti razlike. Ja. Ampak za vse smo se morali sami pozanimati, sami smo morali se pozanimati, če je kakšen vodnik, če je zemljevid, pa v kočah smo malo spraševali, pa smo dobili kakšno idejo, pa tako naprej. Pa seveda vse z avtobusom, a ne. Mi smo se mogli na avtobusu sesti pa nekam peljati, pa Do potem neke točke pa bo tam pa peš potem dalje, spet avtobus ujet, ko smo nazaj prišli, a ne, to je bil čas kar izziv.
No in Avtobusi potem, verjetno niti niso takrat vozili na vse, tako danes tik pod vznožja hribov, ne. je čisto oziroma gor. podvozno, ne, seveda. Ja, si mogel tudi pešačiti, verjetno. ne. Mojstrna vrata je bila čisto normalno, vedno peš, Ja, vedno, nikoli, na noben drug način. Tako da so se te ture včasih kar potegnile. Potem pa, ko sem se pa vpisal v prvoletne gimnazije, so nam pa pravzaprav postale tisto poletje vsi ti hribi prelahki. Vse te zavarovane poti, ta jeseniška plezalna na Prisojnik, pa Hanzova na Mojstrgo, pa na Jalovcu smo bili. To je bilo vse prelahko in smo gledali, kva bi mi še več nekaj. Ne. Potem smo začeli že kar sami večkrat poplezavati. Tle v Kočni je en bivak, koliko ni nič poti, ki je brez poti, smo ga najdli in potem smo tam po Kočni nekaj, en konopljen štrak smo kupili v Merkurju, pa smo tam nekaj probali, pa tako. Relativno kar nevarne stvari. Ja, no. ja. Zdaj ta. No in potem je bilo pa jeseni, smo pa zasledili v lokalnem časopisu, da je alpinistični odsek vabi v svoje vrste in smo se vpisali na alpinistični odsek. No, to je bil pa potem ta dokončna odločitev za hribe. Ker takrat je bil pa na odseku že kar uveljavljen alpinist Nec Zaplotnik, če ste poznata, Ja. ki je pot napisal. No in z njim so potem pa, on je bil seveda najprej naš učitelj, je vodil alpinistično šolo, kakršna je takrat bila, seveda, Ja. to je daleč od tega, kar je danes. Potem so pa zelo hitro, jaz sem zelo hitro napredel, ker mene so pa zanimali samo hribi. Jaz se spomnim prvoletnik, drugoletnik gimnazije, sem v petek zvečer domov, torbo v kot, v hribe, V hribe. in nedeljo zvečer sem se potem praskal za ušesi, kaj bom v ponedeljek, kaj bom kaj znova ne. Seveda to so bili še časi brez napovedanega spraševanja, bi moral biti pripravljen vsako uro, Aha, ja. kadarkoli se je kdo zmislil, te je vprašal in tako. Je bilo kar, no. Ampak ste zmogli oboje. Sem zmogel oboje, sicer so šle ti ocene, ker sem jih bil sposoben preplezati, Ja. so šle tako strmo navzgor, ne v šol pa strmo navzdol, ne, ampak sem imel take starše, da so bili mnenja, da sem dosti star, da sam vem, kako. In včasih ni bilo dileme, a ne, če ne boš šolo naredil, boš šel pa delati. Tako je bilo nekoč. Ja. Pa sem pač naredil šolo in gimnazijo sem čisto normalno končal. Pri izbiri fakultete sem pa nisem gledal, kaj me zanima, ker me ni nič zanimalo. Zanimalo so me pač hribi, te Ja. fakultete ni. Kaj Pol sem pa najbližje izbiral temu, ne? tako, da sem rekel, da bom imel največ časa, da bom lahko plezal. Da mi bodo to omogočali. In potem prvi letnik sem zares zagrabil tako to šolo, ker sem bil za določene stvari, zdaj smo alpinisti malo nerodni, predvsem žoga, na primer, je bila Aha. čisto nekaj tujega, jaz kot otrok sem se bolj malo z žogami igral. Tako da sem res vsak dan ob 7 zjutraj sem bil že na fakulteti in vsak dan do 4 popoldne treniral, se učil in tako naprej. Tako da sem prvoletnik sem naredil vse, potem pa v drugem letniku sem šel pa že v Himalajo in sem prišel na 81 in sem potem dobil, takrat še ni bilo kategorizacije, ne vem, koliko se v to razumete, ampak nama so pa, ker sem bila z Necem na 80, so pa takrat podelili status vrhunskega športnika. To pa na tej fakulteti pomeni, da lahko toliko in toliko izpitev pustiš, Aha, se ti šteje. pa se lahko naprej vpišeš. Tako da sem vse redno končal, ampak ko sem vpisal absolventski staž, sem mu še 24 izpitev za narediti. Wow. To Pisal je si bilo se na takrat div, ne? mogoče in tam mogoče. No. In to tudi take, ne, tiste najtežje možne. Ne. Pa verjetno imajo tudi znanje div, ne vem. Jaz imam kolege, ki hodijo na div in vem, da se učijo ful dosti o anatomiji telesa, pa Ja, seveda. pomembnosti, ne, fizične Ja. pripravljenosti in tega. Pa tudi takrat alpinisti nismo trenirali še nič, smo Aha, pač plezali. Ni bilo še plezališč, ni bilo umetnih sten, ni bilo nič. Plezanje je bila najboljša vaja, najboljši trening. Tako, in edina. In edina. In spomladi smo začeli malo bolj tipati, malo bolj tako počasi, ne preveč težko, pa skozi težje. Potem konec poletja smo bili pa pripravljeni že tudi za kakšne res težke stvari. Ampak ker sem pa študiral na DIF-u in smo imeli prve 2-3 leta smo imeli tudi gimnastiko, urodno telovadbo, ne.
In tam pa, če sem hotel izpiti narediti, sem mogel delati vaje za moč, redno, tako ne, Ja. 3-4 na teden, to sem je res poznal, tako bistveno. To je gimnastika, Bradlja, krogi, ja, drog, krogi, ja. preskok, Aha, parter, vse smo pač morali delati. ja. In sem res takrat zelo napredoval v tem plezanju, no, zelo. Kako pa pol bil ta preskok, zdaj ste rekli, vpisali ste se v to zvezo alpinistično Ja. in pol net zaplotnik po 8000. Tu To je Nekaj manjka. nekaj manjka. Ja. manjka. Ja. To je šlo pri meni zelo hitro. Jaz sem že drugo leto sem imel toliko dobre vzpone, da sem bil pri 17 letih sprejet med alpiniste. To je danes sploh nemogoče, ker moraš biti polnoleten. Da začneš, vem, da ste čam, sploh ali kako je to šolo. Ja, lahko prej začneš 16 in samo boš imel dovoljenje staršev. No, jaz sem se zelo hitro sem napredoval, tako da sem potem tretje leto, se pravi 72, 73, potem je od 73 šel nec vojakom za 1 leto, potem sem pa plezal pa z bratom od svoje bodoče žene, se pravi. Takrat niti še nisem hodila z Marijo, ampak njen brat je bil pa načelnik alpinističnega odseka, pa tudi zelo dobro je plezal, bil tudi soplezalec od Nejca Zaplotnika. In sem potem z njim začel težke smeri plezati po hribih, veliko. To v Sloveniji? Ali... V Sloveniji, ja, tako da in so bila pol izbrana kot predstavnika Jugoslavije na enem mednarodnem srečanju teh socialističnih držav alpinističnem v Tatrah, tako da bila tudi v Tatrah. Potem so šla pa še tam na en Čeh navdušil za Dolomite, kako je fajn, so šla pa še isto leto še v Dolomite plezati, tudi v Cine, če poznate Tricine. Jaz sem letos v planu iti v Dolomite, tako da Ja. ne vem še. Ja, no, okrog Cine je zelo lepa krožna pot, tako res lepa. Ja. Vidiš te stene severne, tako vse od blizu. No in potem pa leta 75, Nejc je prišel od vojakov domov in je šel na odpravo na Makalu. To je bil ta prvi slovenski 8000 in je tudi na vrh prišel. Mi smo imeli pa takrat pa društveno izmenjavo z ruskimi alpinisti in smo šli v Kavkaz. To smo bili na Elbrsu za ogrevanje, to je 5633 metrov. Potem smo pa še nekaj plezali, ne malo težje stvari. In potem leta 77 je pa Tržiško planinsko društvo organiziralo eno odpravo v Pakistan, v Karakorum. In ker so bili finančno, niso bili zmožni cele odprave sfinancirati, pa so pa iskali tako po enega, 2 alpinista iz drugih odsekov, kjer so računali, da bomo tudi mi nekaj denarja sabo prinesli. No, in naš predsednik planinskega društva je takrat provolil v tem, da grejo z Nejcem zraven, pa da bojo nekaj dali. In so šli tako mi da na to odpravo. Ki je bila pa res tako avantura, ker smo šli pa od doma po cesti z avtomobili v Pakistan. Ja, 14 dni. Ampak to je dogodivščina, verjetno. Čista. Ker takrat, to je za tiste čase ni bilo televizije, pa tako. In Ne. nisi si znal predstavljati, kako svet drugje sploh izgleda. Ne. to je Telefon za ti ne nas- moreš pisati na Pakistan, če ga ni. Ne. Pa tudi interneta seveda še ni bilo, Ja. telefonov ni bilo nič. Zemljevid Ja. na papirju to je bilo. Tako da vožnja ni bila dolgočasna, ne, si predstavljam. Ne, to smo se izgubili, pa avto je nagajal, pa potem najti mehanika v Teheranu, si lahko predstavljaš, vele mesto. Težko. Pa z 2 avtomobilom smo bili, smo imeli še en mehen tovornjak za opremo voziti. Ja. Tako to je bila res dogodivščina. No, in potem so bila z Nejcem tudi na vrhu tega 8000 in to je pa potem tako na široko mi odprlo vrata v Himalajo. Himalajo. Ja. In In tudi tako, takrat sem bil star 20 let, ker sem bil na Gašu Bromu 1, ne. To sem bil zelo mlad za to višino, veliko. In nekako mi je šla višina in potem sem ugotovil, potem pa še čez 2 leti smo bili pa še na Everestu s to veliko odpravo slovensko in to je bilo pa tisto, sem videl, da višina mi pač ne dela težav. Sem pa večino res dobrih stvari sem pač splezal v Himalajo. Kako to loči ljudi sploh, ker vem, da nekateri so najmanj od 30 do 40 leta pripravljeni za takšne velike višine, pač telo boljše prenaša, nekateri pa
mlajši že lahko. To Ja, je lej, kaj, genetsko je to. Ne. Idealno je, mislim, jaz sem čutil največjo moč na veliki višini, tako kot si rekel, od 30 do 40, Aha, takrat aha. sem bil tako v najboljši formi za višino. Je pa to zdaj, to je genetsko, se pravi, za višino ali si ali pa nisi. Ja, Ne moreš, tudi če treniraš, če nisi za višino. Ker vem, da danes imajo tiste nekšne pripomočke, ko se zaprejo šotor, si zmanjšajo kisik, da se Ja, navadijo, to je pač aklimatizacija Ja, predhodna. Ne? Mi ja. smo se to vse spotoma aklimatizirali, ampak zdaj, če nisi rojen za višino, ti tudi noben šotor nič ne nuca. Pa nobena ta višinska soba pa nič ti ne pomaga. Dobro, da veš, le športniki to delajo, zato da dobijo več krvnih telesca, ne. Da pa je lažje dirka, kolesari, recimo višinske priprave, ampak to Pol ne vpliva na višino. toliko. potem, ko prideš to res visok, to ni več. Ker večinoma tako, jaz se spomnim, smo imeli tudi testiranja pred 2 odpravami, tako resna, so bile take, bi rekel, državne odprave na fakulteti, testiranja, vse. In sploh ni bilo rečeno, da tisti najboljši so bili zelo dobri na testiranjih, pa pol, ki so prišli na višino, niso nič dali od sebe. Enostavno ni šlo. Ni šlo. Medtem ko tisti, ki smo bili tako bolj povprečni, smo pa potem na višino prišli, pa čez druga pesem. Ne. Ja, tako da tle sem pač imel to, ne, malo temu lahko se rečem sreča ali ne, ampak Predispozicije neke. ja, že. predispozicije so bile v redu. Mene še zanima, če se malo vrnemo na tiste stroške nazaj. Ja. Ste rekli, da je bilo pričakovano, da si sam tudi financirate, ne? Ampak če ste vi bili takrat študent, oziroma komaj iz dijaka, študent, si niste mogli nič sami, ne? Ne, mogoče si mi malo narobe razumel. Takrat, kar se tiče plezanja doma, pa Dolomiti pa Alpe, Ja, aha. to smo živeli tako, a veš, klošarsko življenje. Ja, a ne. ja. V Šamoniju smo taborili za pokopališčem na črno, so prišli žandarji, so nas pregnali, čez naslednji dan smo bili že nazaj, pa smo spet na črno kampirali, pa če se je le dal, čim cenejše variante smo iskali, da smo skozi prišli. Jaz sem že v srednji šoli med počitnicami redno 1 mesec delal, da sem si malo denarja zaslužil. Potem smo začeli, se spomnim, z Necem se začela barvati te pobjone, pa žlebove, pa to, pa se veš, nek bajt sva delala, pa je sosed videl, vidva to delata, meni tudi naredila, ja bo, a ne. Pa smo si tako denar služili. Ker pač ni bilo študentskega dela. Študentskih servisov tega ni bilo. Takrat ni bilo še. Kaj pa glede večjih odprav? Za ta velike odprave se je pa vedno denar zbiral tako na višjem nivoju. Meni osebno, tako iz mojega žepa, zdaj pa ni bilo treba nič denarja dati, Zanimivo. ker pač nismo imeli. Ja. Mi smo dobili prošnje s podpisi in štempilkami od Planinske zveze Slovenije, potem smo pa od firme do firme hodili, pa v Prosili. bistvu praktično. prosjačili za ta denar, kakor se ga je nabral. Tako da ta prva odprava v Pakistan je bila zelo asketsko pripravljena, ker res nismo imeli denarja veliko. Srečo smo imeli, da smo navezali stike. Hidromontaža mariborska je sodelovala pri gradnji enega velikega jezu na reki Ind v Pakistanu. To je bil takrat največji zemeljski jez na svetu, ki so ga gradili. Se pravi, to je jez, ki je brez betona, samo nasutine različnih materialov. Spodaj je bil širok, se mi zdi, kilometer, pa počem počasi gora. Ne. Spodaj je pač največji pritisk, ki mogla biti največja. Najbolj močen jez pa skozi manj do vrha. To je nama, kako mi da smo na FGP hodimo na gradben fakultet. Ja, nama to je fascinantno. Malo pogooglite v to video. Tarbela dam se reče. Tarbela jez je, niti ne vem, če so ga, medtem ko so tujci gradili, takrat so lih nehavali. In smo poznali enega Marko Čibej, tle iz Maribora je bil nekje doma, nas je tam sprejel in on je v redu, da smo imeli tam bivanje zastonj v tej koloniji, ker to je bilo vse ograjeno, restauracije odlične, spomnim, ena italijanska restauracija, res top. Hrano smo imeli zastonj, spanje smo imeli zastonj in če tega ne bi bilo, bi se mi lahko samo domov odpeljali nazaj.
ker bi toliko denarja zapravili, ker smo nekaj zdravnika nismo mogli dobiti, enega zdravnika smo prijavili, ko smo prosili za dovoljenje, potem smo dovoljenje dobili na tega zdravnika in potem je ta zdravnik tik pred zdajci odpovedal in potem smo iskali enega in smo enega najdel, ampak smo mi prišli v Pakistan in bilo treba zdaj spremeniti ime. In to je pa birokracija, za katero so še naši birokrati vajenci, in to ni šlo. Mi smo porabili 14 dni, da smo vse to uredili. In se spomnim, da smo potem, ko smo to dovoljenje dobili končno, so se vodja, pa ta Marko, pa Zaplotnik so se usedli skupaj in preračunavali, a sploh imamo toliko denarja, da lahko pridemo do baznega tabora pa nazaj, ali nimamo toliko denarja. Hrana je bila več kot skromna. Takrat sem se navadil jesti vročo hrano, ker smo tako skuhali eno veliko skledo, smo skuhali najprej juho. Juhe smo nekje pri eni firmi, ne vem, Kolinska, ki smo dobili zastonj. Kot sponzorsko donatorstvo. Kot sponzorsko, ampak teh juh smo imeli, ne vem, 30 kg več. In to smo skozi te juhe jedli, na koncu nam skozi vse ušesa gledali. Ampak bile pa so, ne. Ja. In smo imeli tako, na dostopa je bilo, ne 14 dni smo hodili z nosači, ne. Se pravi, zjutraj smo dobili 2-3 čapatije, veste kaj je čapatije? Ne. To je tako kot palačinka, samo da je testo samo moka pa voda. Aha. Kot je ena palačinka, mogoče majčkeno bolj debela. Drugač dobro, ki vroče je dobro, ne. Pa Meni je neka dobro. tortilja, pa nekaj takega, ne. Podobno kot Tako tortilja to. danes, ja. No, in smo dobili 2 čapatija pa in 2 žlici marmelade vsak. Za čez dan smo dobili 2 čapatija pa en strok česna. Potem smo večerjo pa skuhali in to je en piskar juhe. In to smo postavili na sod. Isto juho, take velike sodove smo imeli, vsak svojo žlico in smo jedli. Zdaj, bolj vroče, kot si lahko jedel, več si Več se dobil. lahko pojede, ja. Ja. Ki je bila skleda prazna, je bilo konca. Ne? Ja. Potem pa še ena skleda praženega krompirja, ki smo ga tam kupili in ki smo ga vozili, se nam je ena posoda za petrolej, za ta kerozin, ker kuhali smo pa na kerozinu bazi, se je predrla in je ves ta krompir smrdel po kerozinu. A ne? In to, ko si to pojedel, ko se ti je spahnil gor, Ja, si. mu v ustih okus po kerozinu. Tako. Ampak smo vse pojedli. Ne? Skratka, slaba hrana, tudi tako oborna oprema in vse, tako revna odprava, ne? Ampak veliko srce. Tako. Izkušnje. Mi smo pač hoteli tja iti, smo bili prvi Jugoslovani takrat in Slovenci Tako. seveda v teh predelih. To je Pa kako je to država kot Jugoslavija vedela za to odpravo? So to podpirali? ne, to je bila čist tržiška lokalna odprava, ki je Planinska zveza podpirala, samo to. Samo. Ja. Ni bilo to. Ne, to ne. Ta ERS je pa bil. Aha, ok. Pa je pa cela Jugoslavija sodelovala, pa vedela za to. Najvišji ne. vrh, ne. Ja. In smo, zdaj sem pa nekaj izgubil. Bili smo pri hrani. Ja. Tako da smo potem zelo hitro prišli na vrh, pa nazaj, ampak je bila pa že prva izkušnja taka res slaba, žalostna, ker se je, ko so midva odhajala z vrha, dok so se z vrha vračala, so v zadnjem taboru je eden od članov odprave prišel gor, sam, ker ta drugi je nekaj obupal, ki je malo slabo vreme. In zdaj sam na tej višini res ni preveč pametno biti, ne? Mi da so ga pregovarjali, da ne gre z nama dol, mi da so pa zmatrali, mi da so morala doliti. Pa je rekel, da ne, da bo počakal na lepo vreme sam v šotoru, pa bo šel sam na vrh, pa nazaj. No, in ko so mi da mu rekla živijo, takrat naprej ga ni noben več videl, pač je zginil nekje. Kdo je bil to? Prosim? Kdo je bil to? To je bil Drago Brigar iz Višnje gore, tle pri Ivančni Gorici. Tako da ja. Pa to je v alpinizmu je pravilo, da hodite po 2, recimo gor se izmenjujete ali pa po 3 na vrh, kar sem zasledil, ker sem bral knjige, da večinoma tako hodijo. No. Recimo ja. odprava vas je 10, pa prijete do nekega baze, Ja. potem pa ne vem, greste 2 gor, pa 2 dol. Ja, veš kaj, to je zdaj ta klasičen način plezanja, ne, ki je bil včasih. Ja. Se pravi, to je ekspedicijski način, se pravi, da se postavljajo višinski tabori. To se dela malo zaradi aklimatizacije, ker moraš ti, če hočeš aklimatizirati, moraš iti na večjo višino, pa se vrniti dol.
pa potem na tisto višino, ki so prej dosegel, pa tam prespiš, pa greš spet na večjo, pa se vrneš nazaj. Ne. Vmes smo pa napenjali vrvi, zato ker naslednjič, ki si šel, da ti je bilo lažje, da se zavrl prijel, kjer je bilo treba plezati, pa se zavrl potegnil, da ni bilo treba vsakič to plezati. Pa tudi za sestop je to lažje, se prpneš in si pač varen na tisti vrvi, tudi če malo zdrsneš, še dol ustaviš pri naslednjem sidrišču, ki je vrv pritrjena. Tako da... Ampak moraš zaupati tistemu, ki je vrv potegnil. Ne? Ja, to pa seveda, absolutno, 100%. Ja. Alpinistični slog pa je bolj brez tega. Ne, potem je pa alpski slog, to se je pa to. razvil tam v 90-ih letih, pri nas posebej, in to pa pomeni, da si ti, tako kot v Alpah, ti si v baznem taboru, do baznega tabora se pride, se nekje aklimatiziraš, lahko na istem hribu, še boljše, če na kakšnem sosednjem, in ko misliš, da si ti za višino pripravljen, si naložiš v nahrbnik vse, kar rabiš za vzpon, se pravi. Recimo, z Markom Prezljem sva leta 91 splezala eno novo smer na Kanchenjungo, to je tretji najvišji vrh na svetu, in sva računala, da je odplezala 5 dni in bo treba vzeti za 5 dni hrane, za 5 dni goriva, ker se moraš topiti sneg za vodo. Potem sem imela šotor, vsak svojo spalno vrečo, podloge, dvojno plezalna vrv, klini, zatiči, metulji. Skratka, vse to je bilo treba naložiti si na hrbet in s tem začeti plezati, in tam tudi ne moreš imeti dodatnega kisika, ker ga pač ne moreš s sabo nositi, ker je pretežko. In plezeš tudi brez kisika, skoraj vedno v alpskem stilu. Vrh je bil visok 8470 metrov, visok. Tako da 5. dan sem prišla na vrh, potem 6. dan pa odpovedal dol, sem se stopila v dolino, ampak to je pa alpski način, ne. Za ene stvari je boljši, ker si hitrejši, ker manj časa se gibljaš, če je recimo, če je kakšen nevaren področje, da so kakšni seraki, ki je, da bi se dol podirali ali pa kaj, pa če vsakič, ko greš, je nevarno. In zdaj, če moraš šati, na Everest sem šel, ne vem, 10-krat iz baze gor, preden sem prišel na vrh. Se pravi, bi 10-krat mogel hoditi po tistimi seraki. Tako greš pa enkrat in je konc. Če imaš takrat dosti sreče, da priješ skozi, si v pravu. In je to malo boljš, malo lažje, je pa res si pa bolj ranljiv za neko poslabšanje vremena, ker zdaj sploh, če je težka smer, običajno zelo težko nazaj prideti, ali pa sploh nemogoče včasih. Včasih prideš v situacijo, ki je edina pot v življenje, je čez vrh. Če ne prideš na vrh, gotovo. Nazaj več ni. Malo več je tveganja, kar se tega tiče. Sploh, kar se vremena tiče, pa to smo plezali pač vse brez vremenskih napovedi. To je bilo Takrat, ja. prst posled, pa zdaj gremo, ne gremo. To so te razlike, ja. Ker danes Nekoč seveda, danes, ne. tudi jaz zdaj pa peljem na primer trekking v Nepal, pa je kakšen področje meham bolj tako divje, da ni naselij, pa tako, pa kakšen visok prelaz, pa me skrbi, ker imam tudi take ljudi, ki niso glih najbolj sposobni in tako naprej. Jaz se tukaj zmenim, poznam dobro na Andrej Velka vrh, dobro poznam, mi da se zmenim, jaz mu pošljem po satelitskem telefonu koordinate in on za te koordinate pošlje vremensko napoved. Mogoče 2-3 ure razlike, če pride eno resno poslabšanje, da za 2-3 ure fali, drugače pa točno napove. To je zdaj velika prednost. Velika. Pač ni samo to, ne. No. Še ključe, Ja. kljub enih stvari. Kaj pa bolj, recimo, da se tudi Everesta še, ne. Ja, odprave jugoslovanske dotaknemo Everesta. To je prav neka ekspedicija v smislu, da je Jugoslavija organizirala ali vseeno? Ja, veš kaj, to so bila leta, ki so bile zelo moderne nacionalne odprave. Prav, francoska odprava, španska odprava, jugoslovanska odprava. In seveda Jugoslovani smo si želeli pač priti na Everest, na najvišji vrh na svetu. Ne vem, takera nacija po vrsti smo bili, ko smo enkrat prišli na vrh, ampak skratka, to je bila želja. Izkušnje smo dosti dobili v Himalaju, oziroma so dobili, s tem Makalujem, pa na Kangbačnu so že bili in tako naprej. In je prišel čas za to, in to je bilo obdobje, kjer je lahko samo ena odprava na sezono plezala na Everest.
Ja, mi smo bili v baznem taboru sami, nikogar drugega. Uslovan, torej. Ja. A bila je pa to res taka odprava nacionalnega pomena in to je tudi za Savez za fizično kulturo Jugoslavije je veliko denarja dal, recimo, pa potem Slovenije, pa sponzorji smo po celi Jugoslaviji nabirali, opremo smo imeli takrat vso doma narejeno, razen Deres pa Cepino. To smo kupili v Avstriji, vse ostalo je bilo doma narejeno. Čevlje je Alpina naredila čist poseben model za nas, sploh ne slabe. Potem vetrovke, to smo imeli, to je bil prvi Gore-Tex v Jugoslaviji. Vozili smo material Gore-Tex, ampak pri nas nobena firma še ni znala tega zašiti tako, da so tudi šivi vodoodporni, a veš. Okay. Zdaj se to je v bistvu liman, lepljen šiva, ne. Aha, okay. Če pogledaš vetrovko, to je z Gore-Texa do znotraj, vidiš, kako je to narejen. Mi smo imeli to čist navadno stroj zašit, ampak vsem bil je pa Gore-Tex, ne. Ampak sem na vrhu sta bil še v flanelasti srajci, v pumparcah, v volnenih nogavicah. Ni bilo nič flisov, pa tega še nismo nič poznali. Imeli smo puh, to smo imeli že, puhaste bunde in hlače, to smo imeli, ampak spodaj pa nič termo, perilo, pa ne vem kaj še vse. V eni knjigi sem zasledil, da je pisalo, da ste na enem nad 8000 čakov ste plezali brez rokavic, celo? Ne, brez ne, ampak to so imeli rokavice, ki so jih doma tete naštrikale, pa punce, pa mame. Volnene rokavice, na en prst, na palc, pa tak protektor čez. Aha, Tako prevleko, ja. Pa pol en palc samo. Na zdravje. Vi samo kiksite. Na zdravje. Ja, hvala. In ti protektori, to so nam jih, in doplat jih je zašil z enih običajnih materialov, to, da je bilo malo zaščite proti vetru, ne, to je bilo to. Si predstavljaš danes to? Tako da, ja, to je bili čez drugi čas. Sam, mi smo takrat verjeli, da je to najboljše, kar lahko imamo. Tako je. Nismo in to je bilo za nas dobro. Seveda, ja. Se to je zdaj isto, ne. Zdaj si kupiš najmodernejšo opremo, si pripričan, da imaš najboljšo opremo in greš. Vprašanje, kaj bo čez 15 let bo to, s tako opremo ste bili. Ja. Vedno, ampak vi ste bili v najhujši, po moje. Mogoče, ja. Torej od nacionalnih teč. Ja, sigurno je danes vsak planinskega pozim srečam v hribih boljš oblečen, ga smo bili mi na Everestu. 100%. Zanimivo, res. In kako je izgledala ta odprava, torej koliko članov je to? To nas je bilo 25 članov odprave, vključno z 2 zdravnikoma. To so slovenska zdravnika sta bila člana odprave, 25 članov odprave, potem so bili pa še 5 spremljevalcev. To so pa ljudje, ki grejo zraven, pa potem mogoče, naprimer 2 sta bila radioamaterja in takrat sta radioamaterja vzpostavila Radioamatersko zvezo Slovenije. To so bili prvič, da smo bili v Himalaji, da smo imeli povezavo z domovino, čeprav je vodja odprave prepovedal, da bi imeli mi po tej zvezi stike z domačimi. Ker to je malo moteče. To vam pa razložil še od nadaljevanja, ampak to je tako, veš, jaz sem se zmeraj čudil, pa kva ti nogometaši svetovno prvenstvo v karantena zakvaži? Ja, zato, da so skoncentrirani, fokus je samo na tekmo, samo na igro, isto je na hribu. Ti moraš imeti fokus tam. Ti ne smeš dobiti novice en dan, preden greš na vrh, zdaj pa sin je pa doma zdaj na smrtni postelji. Pa je s tabo ni nič, ne moreš funkcionirati, ker mu itak ne moreš nič pomagati. Ali veš ali ne veš? A veš? In je bolj, da ne veš. In tudi zdaj ti satelitski telefoni, to je za moj pogled, ki sem mogoče že malo staromodni, je to slabo. Dobro je, ker lahko kuj dobiš pomoč, ker lahko takoj pokličem helikopter, to je dobra stran. Slaba stran je pa povezava z domom, ne? To je pa res slabo. Ker jaz se spomnim z Marijo sva, ker po 90 let sva bila še z Marijo na Everestu, pa tudi nisem imela nobenega stika z domačimi, sem imela že 2 otroka, pa tako nobenega stika, ne. In pa so šla pa 5 let za Everest, so šla pa v Severno Ameriko plezati, tam pa se veš, govorilnice telefonske so, povsod in so se zmenila, da enkrat na teden ob določenem času pokličeva iz ene govorilnice domov, ne. In potem enkrat pokličeva domov in dan že sin prvi razred pri telefonu začne
te 4-5 razred pri telefonu, ja, pa se slovenščina slabo pisala to. In Marija ga je tu ložila najprej po telefonu in potem se je cel teden sekirala, bošček, reček mu je že, kva bo zdaj z njim, a ne, kako on trpi. Čez en teden pokličeva, Anže, kaj pa slovenščina? Kakšna slovenščina? Tako on je to naslednji dan pozabil. Mama se je bolj sekirala. kot Ja, ona. itak, a veš, se to je in to je slabo, no. To se mi zdi res slabo, to moraš biti, to so toliko nevarne stvari, da mora biti fokus na te stvari in konca, ne. No in potem smo imeli, se pravi, 2 radiomaterja stala, potem je bil en novinar je bil od Dela, pa en je bil iz Novega Sada za ne vem, ene novosti srpske, ne vem, kaj je že bil za en. Pa en akademski slikar je bil celo, ne. Wow. Ja. To za, A veš kaj, on je bil pa zato, on je pa tam risal različne motive in to naprej in a veš, potem še danes se lahko kup slika iz prve odprave. akvarel ali tuš iz prve odprave na Everest, a veš. Ja. Danes je to Dobi velika vrednost. Ima neko vrednost. drugačno noto, ja. Ja, pa je prepoznavnost odprave se je na ta način širila, Tudi, ne, ja. a veš. Takrat. Ker pol je bilo pa so imeli pa še 20 čerp višinskih nosačev, to se pravi nosači, ki nosijo od baznega tabora proti vrhu. Nosačev, ki so pa v bazni tabor prinesli, je bilo pa 750. Pa vsak nese 30 kg, vidva tehnika, to izračunal, zdaj je to skoraj 22 ton opreme in hrane. Smo vse prinesli v bazni tabor, ker v bazni tabor smo bili 2 meseca, veš, in 2 meseca mora biti hrana za Vse. 30 ljudi, mora biti posle, mora biti šotori, mora biti, mi smo napili, ne vem, 11 km vrvi, mora biti toliko vrvi, toliko klinov, da smo vse to pretrli. Mm. To je bil dobesedno vojaški stroj, ki je delal in tudi vodja odprave Tone Škarja, takrat je bil tako čist. Tako, jaz ga zdaj primeram, on je bil general, potem je imel nepar visokih oficirjev okrog sebe, en je bil za hrano, en je bil za transport, en je bil za opremo, en je bil za finance. Razdelijo se funkcije, ne? So se razdelile z unimi izkušenimi Himalajcami, mucki tam mali, tam mladi smo pa pač delali, kar je bilo treba. No in to je bila odprava takrat, jaz mislim, da je bila to od vseh jugoslovanskih in slovenskih odprav najbolj spromovirana medijsko pokrita odprava vseh časov. Tudi v primerjavi z današnjimi. Ker to je bilo, vsak dan so pravzaprav hodile novice, tako v šifrah sta pošiljala, kdo je do kam prišel, do katerega mesta. Nikoli nismo pošiljali domov, kdo je bolan, pa kako je bolan, ker to so domači samo v skrbeh, to je bilo pravzaprav nobenih teh domačih novic nismo pošiljali in tudi prihajale niso. Prav zaradi te osamitve odprave, prihajale pa skozi, kje kdo je. Okay. Oziroma, kdo je zdaj v tisti, bi rekel, po nogometno konici napada, kdo zdaj pleza proti Taboru 5, kdo gre proti vrhu, to se je pa vedela. Ne? In da je javnost nekako spremljala situacijo. Ne? Ja, no od... in to je cela Jugoslavija spremljala. Tu so se branjevke v Sarajevu na plac pogovarjale, dokud so stigli naši danes. To je res, cela država je dihala s tem, no, to zdaj je nemogoče doseči. Takrat je to bil res menik. Ne? Ja, je bil res en tak menik in biti del tega menika je. Vi ste imeli takrat kakšne komunikacije med sabo že, ne vem, radijske povezave? To pa smo imeli, ja. Radijske postaje smo imeli, ja. Walkie-talkie smo imeli, precej težke sicer. To smo imeli, ja. Kako pa bi si lahko nek laik predstavljal, kaj je to bazni tabor, kako to sploh izgleda, pa pol recimo te naslednji tabori gor? Bazni tabor je pravzaprav postavljen na ravnem v vznožju gore. Tam se potem začne hrib Strmogor vzpenati. Se veš, do tja so tisti, ki so hodili celo pot peš, so hodili 3 tedne. Do kamor je prišel avto, do tja so jih tvornaki pa avtobusi pripeljali, od tam naprej je bilo 3 tedne hoda do pod Everesta. Skozi številne vasi, gor, dol. Mi da z Marijo smo pa tudi ta del poti peš prehodila in so naredila, pa sva že 3 dni manj hodila, kot so oni hodili, še več, 4 dni manj. Pa sva naredila 12
kilometrov vzponov in spustov do baznega tabora samo. Kaj si nor? Potem pa se začne plezati. Tam se postavijo veliki šotori, tam smo imeli blazine zračne, da smo na njih spali, da je bila mehka postelja, tople spalne vreče. Tam je zdravnik celo pripravil, da se lahko mogoče enkrat ali pa dvakrat v času odprave, se pravi, da se lahko celo mehen s toplo vodo umil, je tako naredil, en sod na drug sod, pa po eno tako luknjo, pa nekaj, da se tisti tako cevko je not ustavil in pa je si tisti odprl, te mehna voda oblila, kadar je bilo toplo v bazi, da se lahko umil. No. Pa dobra kuhna, ni bilo treba tep kuhati, to se je kuhalo za vse. To so prednosti baze, tam se mora človek spočiti. Je pa vse na 5400 metrih, to ni nizko, to je visoko. To tudi smo morali tisti, ki recimo, to so vsi bili, mislim, športno pripravljeni ljudje, to novinari tudi, ne? Novinari so bili v glavnem v bazi, so imeli večje ali manjše težave z višino, ampak nekako so to zmogli. Ja. No, potem na hribu ti tabori, to so pa šotori, ki so manjši. Šotore so imeli za 3 osebe, če je bila glih nuja za 4, da smo bili tako kot sardine v škatlici poravnani. Tam so pa ležišča, so bili pa ti, se pravi, te podloge, ki se zdaj dobijo, ta trde, se pravi, nič mehka, ne te, ki se malo napihnejo, ampak te, ki so nenapihljive, se pravi, te podloge trde, vsak šotor jih je imel za 4 ležišča, pa vsak šotor je imel 2 kuhalnika plinska, nekaj posode, potem pa hrano in tam si moraš pa sam skuhati, sam si moraš vodo natopiti za pijačo, to moraš pa vse sam narediti. Bistveno manj so udobni, tudi prostora okrog šotora je včasih čist malo, včasih kakšen šotor stal tako, pa Everest je imel relativno udobne šotore, ta odprava, razen petka je bila malo neudobna, ampak drugače pa so ti po šotorju včasih južna stena Loce, recimo, bila polica toliko široka skupana, kot je ta miza, gor je bil šotor in če hotel iti na WC, smo mogli dati v šotoru, da je reze gor, ker drugače nismo mogli na WC iti. Wow. Vse je težje. Tako je. Zdaj za malo potrebo, ker smo moški, smo imeli doktor zrihtel take, ozdravilo take steklenice, ki so imele plastične, velike, široke vratove, pa dober zamašek, da je tesnijo ne. In to nismo šli nič iz šotora ven za malo potrebo. Za veliko bilo treba povrniti. Pa to ne enkrat. Tako, to je bistvena razlika v tem. Kaj pa prilagajanje vremenu takrat? Mi smo v vsakem vremenu šli na hrib in kakršno vreme je bil veter, sneh. In se nam je naredili enkrat, naprimer, smo imeli že tabor 4 postavljen, smo računali, da bo v 2 dneh tabor 5, v enem tednu, da bomo na vrhu. Cel teden je toliko veter pihal, ker pol, to prej, kar sta sprašvala, nismo povedali. Ne. In mi smo se pol po hribu tako premikali. Vsak tabor je imel 2 šotora za člane odprave, pa 2 za šerpe. Pa zdaj ni bilo to zato, da mislim iz rasno razlikovanje ali pa kaj podobnega, ampak prosto šerpe imajo toliko drugačen standard higienski, da ni bilo zdravo, da bi mi skupaj jedli v istem šotoru, smo bili posebej. Oni so imeli, kakršen so imeli, nas ni zanimalo, mi smo imeli pa. Nas je pa točno vedel, kdo je bil prejšnji večer v šotoru, če sprašujem, če je bila svinarija, vedel, koga za ušesa prijeti, pa terjati, klicati na odgovornost. No in potem smo hodili v večjih skupinah. Mi smo šli vedno, recimo tabor 3, pa smo prodirali, pa napenjali vri proti taboru 4. Nas je bila skupina v taboru 3, bilo prostora za 8 oseb, približno 5 nas je ponovadi šlo, ker tu je bilo že več taborov, smo se razporedili. In ti si šel, najprej je šla skupina iz baznega tabora v tabor 1, naslednji dan iz tabora 1 v tabor 2, pa potem iz tabora 2 napenjati vrvi. Tisti, ki so pa pred nami, en dan pred nami bili, ki so napenjali vrvi proti taboru 4, so morali popoldne, ko so končali, se stopiti do tabora 1. Ker tabor 1 smo pa skupali take ogromne votline v led,
ker je bil tako na vetru, da nam je ta prve šotore vse odneslo z vsem, kar smo imeli noter. In to je bilo pa ležišč 10. To smo jih kar v ledu naredili. To je tako kot zdaj delajo kakšne skulpture iz ledu. Mi smo to v led uklesali vse, prav pograde smo si naredili, prehod vmes in tako naprej. To je let. V led. To smo, kadar si prišel v Tabor 1, tam smo imeli še kuharja, ti je dal za pojest, pa cepino roke, pa kopat. Do večera. To je bilo normalno. Pa žičnico smo imeli do Tabora 1, ker je bila zelo strma in previsna stena, 150 metrov visoka, in tam so šerpe zelo težko nosili. In smo naredili žičnico, to smo že doma vedeli, da bo to tako, in smo jo že doma preizkusili. In smo potem 250 metrov dolgo žičnico napeli. To je bila ena jeklenica, ki je bila nosilna, pa taka košara na 2 kolescih, pa vlečna jeklenica. In smo potem en tak sistem je od gorske reševalne službe, ki se je včasih z jeklenico reševal, kako se taka vitla je bila, kako se tisto jeklenico gor vlekel. To sva 2 delala na žičnici, ne vem, koliko je bilo, pol ure, da je tisto tovor gor prišel. To smo delali. Dan za dnem, da smo robo gor spravili, ker je bilo treba na Tabor 1 spraviti 6 ton opreme in hrane. Ja, ogromno. To je bila res velika odprava. Kje pa je bil lociran zdravnik? Zdravnik je bil pa en starejši gospod je bil v bazi, en mlajši pa je prišel v Tabor 1. Da je bil bliže dogajanju. Ja. No in to se je potem to je bila kot gosenca in se je vrtela. In zdaj se nam je zgodil pol, ko sem pravil ta teden pred vrhom, moja skupina smo bili 4, smo šli v Tabor 4, pa mislim, smo imeli 3 ali pa 4 šerpe. Ker šerpe so pa vedno zraven prišli, da so pol zjutraj, oni so vrvi vzeli, pa jih za nami nosili, ko smo mi prišli do konca, smo napenjali vrvi in ko smo napeli 100 metrov vrvi, je en šerp pa šel lahko dol, pa je drug čakal, da je vrv dal, pa smo še naslednjih tako naprej, da smo imeli več energije za napenjati pa za plezati. No in se je zgodilo, da se je cela veriga zavrtela, ne da bi napredovali za 100 metrov. Nismo niti za 100 metrov, ker je toliko močan veter. Ampak mi smo vsem gor hodili, nikoli ni vedel, a bo naslednji dan veter, še ga ne bo. Nismo imeli časa čakati, da veter nehal. Mi smo kar hodili. Je bil tak veter, da smo pravzaprav po vseh 4 se plazili na grebenu, ker te je drugače bi te odnesel. Pa tudi je bil tak položen greben, pa smo po celem grebenu napeli vrvi. Prav iz tega razloga, ker je bilo toliko vetrov. Pa se pa vreme popravil in prva skupina, ki se je vreme popravil, je začela plezati naprej in delati. Kako dolgo pa vreme je tam v redu, da se prvi dan... Vreme je tam, to je monsunsko podnebje in sta spomladanski pa jesenski monsun. Takrat je približno 2 meseca lepega vremena, v narekovajih. Ker za vrh Everesta je pa na sezono tam od 3 do 5 dni, nič več. Ja, to moraš v letu. V eni sezoni, pa potem še jesen. Tako je to. In če tisto vreme ne najdeš, pač ne gre. Je čist, brez oblaka ne bo, ampak je toliko močan veter, da je nemogoče priti na vrh. Dejansko ga gledaš. Prosim? Gledaš vrh. Ja, vse smo probali tudi v močnem vetru, pa kad vidiš, da ne gre, da je nevarno, da te odpihne, pa greš pa dala. Kako dolgo pa recimo ta odprava trajala, da si vem časovno umestiti? Jaz sem bil na vrhu, mislim, da 54. dan potem, ko smo prišli v bazen tabor. Pa do baznega tabora ste rekli, da... 3 tedne, ne odprava, je bilo 3 mesece dobre. Čez 100 dni. In v tem času se niti enkrat z družino niste slišali? Ne, sam pošta. Jaz sem bil poštare. Temu so, po angliško se je rekli temu mail runner. Ker je bil v bistvu tekač, ker on je imel sam torbico za pisma, za pošto in je bil res hiter. On je prišel, tisto, kar smo mi z nosači hodili 5 dni, je bil on v 2 dneh. Ker je res samo od jutra do večera samo šel in je trajal, jaz sem pismo v bazi dal poštarju in tisti dan, ki je poštar šel, čez 14 dni približno je pošta prišla domov. Ker on je to nesel do letališča v Lukli, to je na gorsko letališče, je tam dal na letalo, Žakovček s to pošto, agencija je v Katmanduju to prevzela, dala gor znamke na pošto, pa domov. In potem je žena oziroma takrat še punca na moja vprašanja odgovorila,
In še čez naslednjih 14 dni sem jaz to dobil sveže novice v bazo. Zame čist sveže, ker so bile novice. Ja. Seš, novica je tisto, kar je novo, ne tudi če je 3 tedne staro. No, še zdaj imamo takle kupček pisem doma, še vse imamo spravljene. Wow, to reš pa reta. Ja, je kar, ker sva knjigo pisala, nam je to kar pomagalo. To res. Napišeš veliko stvari zanimivih, ki se pa lahko dajo v knjigo. Ker takrat pišeš trenutki, ne? Občutka so, občutja tista trenutna. čustva, ja. opisuješ vse nazaj, po moje ta čustva malo izplahnijo, da če za nazaj Večkrat gledaš. že, Ja, sigurno. spomin gre. Zapomniš si večinoma bolj tiste, Predvsem mu na negativna precej izginejo, tista ja, pozitivna dobra še kar Ostane, ustanejo, ja. na negativno pa rad kar pozabiš. Tako da se zgodi seveda, ja. Kak pa pol recimo, zdaj če sem prav nekako preštel 5, je bilo pol taboru od baznega še Ja, dalje. ja, 5. Kak pa pol bilo tisti vzpon, ko ste šli na vrh? Ja, to sta prva dva, ki sta poskušala, sta bila Grošelj pa Manfreda. One dva sta postavila tabor 5 šotor, šerpe so prinesli gor kisik, pa nekaj vrvi in sta potem pa nekaj hrane in sta potem skušala že naslednji dan iti na vrh. Ne? In sta prišla do ene skalne zapore, take previsne, zelo težko za splezati. Nekaj sta imela tudi težave s kisikom, s temi reducirnimi ventili in potem je Manfreda je potem ta kamin težek splezal in ker je bil to, veš kaj kamin je toliko široka razpoka, da se ti lahko noter zbašaš. In se potem, kot gusenca se gor plazaš, se upiraš in tako. In ker je bil kamin ozek, ni mogel z nahrbtnikom pa s kisikom plezati, je plezal brez kisika. In zdaj, ki je bila skala, zdaj bila rokavicam ne moreš, je samo s čistenkimi rokavicami plezal. In ko je to zaporo preplezal, je gor zabil en klin in obesil vrv izven kamina dol. In se po tisti vrvi dol spustil. In sta računala z Grošljem, ker je bila ura že toliko, da sta vedela, da je naprej sta prepozna, da se stopta v tabor 5 in še enkrat prenočita in naslednji dan probata še enkrat na vrh. Torej, klin je bil tisti dan. Ja, saj. Ja. Če je dober, je dosti eden. No in zvečer, takoj že zvečer, ko sta začela si pripravljati za noč, pa kuhati, je Manfreda opazil, da ima čist bele prste na nogi. bele. Oziroma, čakaj, ne na rokah. Roke, ki je dal rokavice dol, imel čist bele prste, trde, ozobline in je takoj se napravil in po noč se stopil do tabora 1, takoj v zdravniško oskrbo in so mu povedal od teh prvih členkov, so mu kar nekaj porezali na obeh rokah. To je So bile toliko hude. prenes oglenijo, ne? Prosim? Črni so tudi lahko, ne? To je To bo situacija. kasneje ratajo Aha, to črni. kasneje, Pol, okej. ki je prišel v bazo, so bili pa črni. Aha, Ja. In pol so nekaj časa črni, se tako tisto, kar je črnega, se malo usuši. Pa če se to ne amputira, pa to pa lahko pride do gangrene. Ne? To je pa se veš, zastrupitev, to je pa Pa gre po telesu. ja. Vidim, da imate vi vse prste, tako da Ja, jaz Ste čuvali. samo enega palca mečkan manjka, mečkan, milimeter na noh. Ampak ne od Himalaje, to sem neko Materhorno vzel. Aha, mater. Ja, pozim. Aha. No in potem je pa Grošelj je pa računal, da bo pa še lahko šel, pa da bo počakal eno skupino, ko bo za njim prišla, da bo šel naslednji dan z njimi. Potem je pa zvečer, ko se je sezul čevlje, pa nogavice, pa videl, da ima tudi on pomrznjene prste, je počakal do jutra in dol se stopil. No, potem sta naslednje dva, sta bila Podbevšek pa Robas, sta imela že nekaj informacij, sta splezala po tej vrvi, pa ni bilo treba več po kaminu brez rokavic splezati. Pa spala z rokavicami, to so take prižeme, to je, po vrvi gor gre, kaj jo potisneš, dol pa ne. In tisto prižemo v porju sta gor splezala, ampak sta mečkan zašla, nekaj je bil tak razcep, 2 žlebova, sta šla pod jesenmu in sta prišla na en grebenski stop, iz katerega se nista mogla dol spustiti, na drugi strani sta imela to krvi, sta se mogla po poti vrniti do tega križišča, do tega razpotja, postala prepozna, da bi nadaljevala in sta šla dol. In ko sta prišla v petko, smo bili že mi, naša skupina v petki, sta šla pa naprej, nižje dol, nižje tabore. Mi smo dobili pač te informacije, zdaj ne tam desno, ampak levo in tako naprej.
Pa smo bili pa trije, Nejc Zaplotnik, pa moj brat, pa jaz smo štartali s tabora 5. Ampak smo imeli pa te težave z reducirnimi ventili. To so bili reducirni ventili narejeni, mislim, da je bila to za francosko pilote, za francosko vojsko. Da je v kabini ni nikoli -30, tam kjer pilot sedi, imajo ogrevano kabino, ne, in da je kilovatlje -30, -40, je pa ta membrana, ki brani izhod kisiku pri varnostnem ventilu, ki mora imeti varnosten izhod vsak ventil, ne, je očitno postala toliko krhka zaradi tega mraza. V vsaki jeklenki je bilo 250 atmosfer kisika, ne, tak pritisk. In ko si ti, ni nam prišlo na misel, da bi to počasi probali odpirati. To ti si odprl jeklenko, atmosfere gor, pak je naredil in je tam začel. Ena ura pa je bila prazna jeklenka. Tako da moj brat mu je en ventil odpovedal že po noč, ki je zamenjal, smo spali tudi s kisikom, potem pa po nek 150 metrih zjutraj mu je ta drug odpovedal in ni bilo druge variante, kot da gre nazaj. Z Nejcem sem nadaljevala, potem je še Nejcu en odpovedal, pa je še mene en odpovedal, vsak smo imeli po 2, še rezervnega, ne. In pol, ko so bila pa na tem, da imamo samo še enega, pa Nejc iz obupa nekaj poskušal slino, veš, tako kot pri zračnici, slino pomažeš, da vidiš, kje puša, ne. In je pa tista slina začela zmrzvati na tem ventilu in je ta varnostni ventil zamrzel. Potem je samo še malo več poslinu, zrak ni več, kisik ni več izhaja in potem sva s takim ventilom šla na vrh. Čisti sneg. So rekla, dokler gre. Improvizirano. Ja. No, potem na vrh je bilo potem še eno zelo težko mesto, ocena 5. To je Nejc naprej spledal, tudi je 2-krat padel, dol v sneg padel, sem ga stvarval, pa tako, pa vse veš, to so slabi klini, pa to je za živce vojna. Ampak veš, kako si enkrat sfokusiran vrh, potem je tudi bistveno več si pripravljen tvegati, bistveno manj stvari te skrbi in tako naprej. Je slab klin, si misliš, pa se bo držal, ne, in tako naprej. Potem je Nejc stara stežaj splezal, je pritrd vrv, sem jaz prišel z Žimarjem za njim, potem je pa še en malo lažji raztežaj, to sem jaz splezal. In potem pa smo imeli pa analogne ure, veš, s kazalci, ne. In Nejc prav od spodaj jaz od spodaj pod skokom, ki sem imela take težave, enkrat pogledam na uro, sem rekel, Nejc, se ne zdi, da sem malo pozna. Pa me tako samo hrdo pogledal, pa nič rekel in sem vedel, da vsak tak negativen, bi rekel, pripomba, lahko takrat podre vse in bi šla lahko samo nazaj, če Nejc ne bi toliko Bi samo prikimal pa. Stabilen, si mislil svoje, me je pustil pri miru. Jaz sem vedel, da s takimi neumnostmi ne smem več hoditi ven in jaz sem videl, da je ura 15 do 12. Na hitrico pogledam 15 do 12, to je pozno. Pa so se itak tam zamudila še 2 ure in mi, da prideva na vrh skoka, tega v lažji teren in od tam pokličeva v bazo, da sva čez ta najtežje prišla in da koliko je ura in pravijo v bazi, ful dobro, sta zgodna ura je 12. Sem rekel, kako 12, nemogoče. In sem zamenjal uro, točno mi mogo zdaj razmisliti, ura je bila 9 od spodaj, jaz sem pa dolžino kazalcev zamenjal, sem mislil, da je 15 do 12. Veš, in prideva gor, wow, sem imel še dosti časa, ne, ful vesela in se potem prišla na vrh. Res, da bi se takrat umaknila, ne, pa bi rekla, da ne. Pa enkrat za resno uro pogledal, pa rekel, sem imela še dosti cajta. Tako je Nejc po feelingu. Ja, mogoče, ja. Kakšen je občutek na vrhu? Super. V začetku je najbolj super to, da ni treba nič več gor hoditi, ker si zmatran. Potem pa ta občutek, ja, da si na najvišji točki sveta, da se više ne da, da tako so kar take, bi rekel, emocionalni občutki. Malo se pojokca, pa tako naprej. Sem se malo potrepljala po ramenih, ampak
to ni prav dolgo časa trajalo ta veselje, ne? Ker takoj pride unčar v skrbi, kje bo pa zdaj, pa kako bo pa dol prišla. Ker za sestop smo imeli pa 3 variante. Prva je, da bi po isti smeri sestopali. To so zelo hitro ugotovila, da je pretežko, da ne moramo po tej smeri dol priti, ker nimamo dosti klinov, da bi naredila spuste in tako naprej. Skratka, ni se dal. Potem so bile pa 2 opcije, smo naštudirali tudi za njih fotografij, ali po severni strani se imenuje Hornbajnov ozebnik, ker so po tem ozebniku v 60 letih Američani na vrh prišli. So vedela, da ni preveč težek, da je ne 2-3 skoki so, ampak da niso tako zahtevni in pride toliko dol v severno pobočje, da potem, ko prideš direktno do našega tabora 4, se pravi tabor 5, kar ven spustiš. Ali pa po normalni smeri na južno sedlo, ampak pa treba čez ledeni slapit. Ledeni slap je pa zahteven, če ni opremljen. In tudi tako, jaz sem mislil, da je pač to, mi smo si predstavljali, da je ta greben, kjer je normalka, da je to jasno vidno, ki gre, da ti je vse jasno, ampak lej, jaz sem bil po tem grebenu z Marijo na vrhu in sem gotov, da če je bila tam megla, mi da ne bi nikoli dol prišla. Ker se zgubiš, ker so to taka prostranstva, da si to težko zamisliš. Ne? In sem se odločila pravilno za ta severni ozemnik. Ja, sam veš kako. Mi smo res imeli scenarije tako med sabo, veš, prijatelji, alpinisti, ki smo se pogovarjali. Smo imeli veliko časa v bazi. Običajno je bilo tako, da si bil na hribu, si delal, potem si prišel v bazo, si 2 dni počival, pa si šel spet gor delati. Ne. Tista 2 dni je bilo čas tudi malo za klepet in tako naprej, pa po taborih smo se srečali. Pa tako. Mi smo imeli vse sorte pogovorov, se veš. In ker smo se od hriba pogovarjali, je prišlo do tega, da so eni rekli, jaz pa dam tudi en prst na levi roki, sam da prišel na vrh. Ga žrtvujemo, ne. Nec je šel še dalje, je rekel, jaz dam vse prste, samo da pridemo na vrh. In kar takih stvari bilo. Nikoli nihče pa se ni pogovarjal, kako bo pa to izgledalo, ko bomo prišli na vrh. Se pravi, kaj pa narediti, ko prideš na vrh? Kaj zdaj? In od to tisti neče ostal, ko se je on oglasil, tista euforija najena, navdušenje, potem pa postajo, pržge, baza javi se baza javi, Tone Škarja se javi, vodja odprave, Tone na vrhu sva, pa tisto huronsko vpitje, ki so vsi v bazi, vsi po vseh šotorih so to poslušali, ne. Po postaje tisto huronsko vpitje, navdušenje, nec, potem izjav ta znameniti stavek, sediva pri kitajski piramidi in ne veva, kaj bi. In res, da so kar zgubljena, ko pa ne zdaj, ne. In pa je to ne prav, zdaj pa, a se kaj vidi, kaj veter, to pove prav, zdaj pa hitro naredite ne par slik, zastavcu se slikajta, pa čim prej dol, da ne bosta prepozna, ne. In pa res tiste zastavce obesva, se slikava in začneva se stopati tako, zelo hitro. Pa je pa še se stop kar drama, no, jaz sem meni nekje v enem skoku, me je nahrbtnik, ker sem se stopil tako, da sem z obrazom dol gledal, ker je bilo najhitrejš, da nisi brnil k steni, ampak od stene stran. Nisem imel nahrbtnika, ampak take krošnje, veste, kaj je krošnja. Tak aluminijast okvir, na katerem je potem pritrjen nahrbtnik. In ta okvir ima hrbet, ima tako take trakove, da je pač udoben in pa nahrbtnik gor pritrdiš na ta okvir. In se mi nek zataknil za eno skalo in sem zaradi tega izgubil ravnotežje in tako naprej dol v sneg padel. Na koncu skoka sem padel v sneg, od tam se je bil pa potem žleb do 2500 metrov dol do ledenika skozi. In sem že začel drseti, mimnejca zdrsnem, sem se skušal ustaviti, nekaj nisem mogel, podletim v skale, me nekaj obrne in potem sem se ustavil, tako po 100 metrih sem se ustavil drsenja s cepinom. Ampak je zanimivo, da takrat ni bilo nobenega strahu tako. Ampak prva misel, da sem se ustavil, tako je spet akcija, kako, kje pa, kam pa naprej, pa tako, ker mora pač priti dol, ne. Ni bilo nič, takrat nisem nič razmislil, kva bi pa bilo, če se ne postavil, kva bi pa, pa da bi se začele noge tresti, strah za tabo. Prvič je tudi toliko adrenalina, da je ta adrenalin te postal po koncu 100%, ne. In je bilo to,
je šlo to tako mimo čez potoma. So pa v enih 10 zvečer so potem najdla šotore v taboru 4. Širki. Ja. Potem pa naslednji dan dol. Kaj naj rečem, bravo, ne. Ja. No, za nama sta potem prišla pa še Stipe Božič, Hrvat iz Splita, pa Stane Belak, pa vodja nosačev višinskih Šerpa Ankvo. To naslednji dan, Čez 2 dni. čez 2 dni. En dan je bil malo slabše vreme, so počakali, čez 2 dni so šli proti vrhu in ker seveda prvič so bili 3, drugič je bil Šerpa tehnično dosti slabše usposobljen kot mi in so najtežji skok so spustili ven, so kar zaprečili levo v ta ozebnik, pa potem v ozebniku šli na vrh. So bili tako pozni, da so potem nekje na 8700 metrih so mogli preživeti noč, brez vsega, brez spalnih hrič, brez vsega. Eno poličko so si steptali, se malo prevezali in to je bilo to. Celo noč so malo migali. In potem je šla pa naslednja skupina, ki bi morala iti na vrh. Je pa iz tabora 5 namesto, da bi šla na vrh, je pa se stopila dol in prečla tja v ta ozebnik. In so jim prišli nasprot. In Šraf je bil prvi, so mu dali že roko, živo, kako super. Potem pa Šerpa pride in mu en hoče takole roko dati, takrat se Šerpa nekaj naroden stop, zdrsne in se ni znal ustaviti s cepinom in je zdrsnil dol do ledenika. To je bilo pa tako, ta odprava se pa tako zelo žalostno končala zaradi tega, ne, ker veš, ko on je bil eden od 2 najboljših takratnih Šerp v pokrajini Solo Kumbo, to je pokrajina, kjer Šerpe živijo. Potem od tega Šerpe ima koristi še cela veriga sorodstva, ker lahko uredi to, pa uno, pa tretje, pa od odprave tle malo kapne, pa tam malo, skratka, vsi na ta račun živijo. In je njegov stric čist znoril v bazi, prišel, razbijal, nas obtožil, da smo ga zanrdeš, umorili in tako naprej. Skratka, neprijetno, zelo neprijetno. No. Sploh zame, jaz sem bil takrat 22 let star, nisem težko dojemal vse te stvari, čisto v starejši so to malo lažje preživeli, ampak je bilo tako neprijetno. Pravzaprav se mi je zdelo, da bežimo iz te pokrajine pol na koncu, no. Vsi so nas malo grdo gledali. Res ni bilo fajn, no. Tako da smo se prvič zares razveselili tega, da smo bili na vrhu v bistvu pol v Katmanduju. Ker je bilo to vse za nami. Kakšen pa je občutek, ko srečaš prijatelje, ti si že bil gori, oni pa še ne, pa ne veš, čim bo uspelo, ne? Ja, seveda, itak jim želiš vse najboljše, poveš, daš informacije, kakor jih največ lahko daš, da bi jim olajšal vzpon in držiš pesti zanje. Pol so vsi se stopali po vaši... Ja, tudi oni so potem v Hornbeinu se stopili. Ja. Vse pa smo pa, se ta Šerpa ubil, smo pa prekinili odpravo in nehali vzponi na vrh in šli domov. Drugače verjetno še ena trojka sigurno poskušala priti na vrh, so bili tudi tako kar močni. Ampak tako se je naredilo. Pa je to tudi kaj tekmovalnosti med vi, ko ste spenjali se takrat gor, ker vseeno je prvi Jugoslovan bi Pa mislim, da ni gor. bilo. Veš kaj, to so bili časi malo drugačni in Tone kot vodja in tudi te odprave nekako naše, slovenske, pa recimo jugoslovanske, so bile naravnane tako, da je važno, da eden od odprave pride na vrh in bo odprava uspešna. Veš. In to pomeni, da smo delali v bistvu res vsi za enega, eden za vse. Vsak pri sebi je imel mečkan. Jaz sam, na primer, Željo, ne? po pravici povedano, nisem verjel, da bom prišel na vrh. No. Jaz nisem šel doma s tem, da želja je, ampak tako nekje malo skrita, ampak čisto na glas si pa ne upaš tega reči, ker sem bil le skoraj najmlajši član odprave, pa to res vrhunskih alpinistov z ogromno himalajskimi izkušnjami je bilo na odpravi, tako da sem se jaz videl šele tam ta 10. vrsti, ki bi lahko šel na vrh. Ampak potem so se stvari tako obrnile, da sem prišel in je pač, Usoda. ja, tako. Pravzaprav res moraš biti
po pravem času na pravem mestu, pa še ta pravi človek može biti, no, ni Tako je. glih vsak. Zato, ker tam od Tabora 5 naprej je bilo kar naenkrat, veš, zdaj pa se ne moramo na nobenega več zanašati. Zdaj sva midva pa Everest in to je to. Midva mora zdaj vse narediti sama in do konca. Tako da siguren je vsaj nekaj jih je bilo članov odprave, ki so močno upali, da bojo prišli na vrh. Recimo vsi tisti, ki so bili prej na Makaluju, bo kar nekaj. Se pravi Belak, Manfreda, Grošelj, Kotnik, Zaplotnik, ti so vsi pač si predstavljam verjeli, da bodo prišli na vrh. Ostali smo pa tako malo bolj. Šli zraven. To je, ampak ni pa tega rivalstva, da bi, pri nas se ni dogajalo, da bi en rekel, "Glej, zdaj pa jaz sem prišel v Tabor 5, zdaj, ampak sem toliko zmatan ali pa je slabo vreme, da ne bom mogel iti naprej, zdaj pa jaz ne bom ene jeklenke gor prinesel, jo maraj nižje dol pustil, da naslednji navajo prišli na vrh, da pol jaz lahko še enkrat probal, pa jaz prišel na vrh." To se je pa dogajalo običajno na kakšnih mednarodnih odpravah, ko nekaj časa so bile popularne odprave, da je en vodja odprave imel možnost denar nabrati in je zbral same svetovne zvezde alpinizma, od Mesnerja naprej. In takrat na teh odpravah so se redno skregali. Redno, ker so vsi nekaj kalkulirali. No, se pa jaz nam tako matrov, bom malo šparal moči, pa 100 metrov vrvi manj napil. Ne, pri nas smo vsi do konca delali, vsakič do konca, na polno, kar si lahko. In tudi to ni imel Škarja kot vodja, ni imel nikoli, da bi rekel, zdaj pa ti si favorit, a temu pa zdaj prišparal za to, da boš šel na vrh. Ne, kolikor se je ta gosenca obračala, takrat, ko si prišel na vrsto, je bilo to. Prej ste že omenili tudi strah, pa da ga ni bilo, ste rekli, oziroma saj niste ga čutili, ker ste mogoče bili v tem procesu, no toliko. Kaj pa vseeno ta psihična pripravljenost, kakšna to mora biti alpinista, da prije gor? Ja, jaz mislim, da je prvo alpinizmu se mi zdi, pol uspeha je odvisnega od fizične priprave, pol pa od psihične. Ker če si ti psihično nisi stabilen, imaš lahko hude težave. Si lahko še toliko natreniran, ko to ne bo šlo. Ne? In kupenih primerov vrhunskih alpinistov, ki so prišli na vrh, potem so pa psihično popustili in se jim je zgodila nesreča na sestopu. Takih primerov je bilo kar nekaj. Pa tudi tako, ti moraš biti pripravljen na to, da bo to trpljenje. No? Ker ta vrhunski alpinizem v Himalaji, to ni nek strašen užitek, to je trpljenje. Že po šotorih se toliko dni valati, pa tam kuhati, pa vsede jesti, pa leže, pa spati, pa malko razpalna vreča, pa mrz zunaj, pa to ni enostavno, to se moraš biti pripravljen pač potrpeti. Toliko in toliko stvari. Zato moraš imeti pa naprimer se moraš psihično pripraviti, da bo odprava dolgo trajala. Ne? Če ti nisi pripravljen, če si ti navajen, da v enem mesecu vsega konc, imaš drug mesec same težave, sam s sabo. Ne? En kup enih teh dejavnikov, no, ker moraš biti, ampak težko pa. Lansko leto, predlansko je šel en, bi rekel, ni alpinist, malo boljši gornik, se je odločil, da bo skušal priti na Manaslu. In potem je iskal na svete povsod in tudi meni je prišel, so se pogovarjali o tem in tako naprej. In sem mu to povedal, ja, ampak kako naj se pa jaz psihično pripravim? Ne vem povedati, kako se to psihično pripraviš. In tudi potem, ko je prišel nazaj, sicer je prišel na vrh, ampak je rekel, da v določenem trenutku je bil res čist na tleh in je že mislil dol, je rekel, čista, ne. Tako da jaz mislim, da se to pripraviš predvsem v letih, preden greš na Everest. Kako ne rečeš ti, pa jaz sem začel plezati, čez 2 leti šel pa na Everest. Težko. Moraš vseeno. Jaz sem plezal 7 let, preden sem šel na Everest.
Jaz sem toliko in tokrat zunaj spal, me je dobila noč brez opreme, sem mogel to noč preživeti. Sred stene nisem mogel naprej, sem se mogel nazaj vrniti. A veš, in kupenih odločitev je že bilo, ki so me delali močnega, psihično močnega. Ne? A veš, in zdaj, če imaš tega dost, če si se dost pripravljal, majhen je verjetno tudi od osebnosti odvisno, no, se mi zdi. Ne smeš biti vezan na nekšni plan, ki si ga ti v glavi ustvaril, ne? Ker nikoli ti ne bo šlo tam tako, ti misliš. Ja, to je pa druga stvar. To je pa zdaj, se pa mi da z Marijo oba posebne žal na enem življenju, takmu, običajnemu, tle v dolini, veš. Nama nikoli ni neroden, zjutraj ima plan nekaj, pa pride na stvar, plan je treba spremeniti. To je pri nama tako normalno, da bolj ne more biti. Ne. In še ko ga spremeniva, če še ena stvar pride, ga pa še enkrat spremeniva. Se pravi, to prilagajanje, oziroma tudi ta pogosto improvizacija, no, ker tam imaš, kar imaš s sabo in s tistim moraš narediti, kar je treba narediti. Nimaš vsega vedno s sabo. Oziroma nikoli nimaš vsega s sabo. In moraš biti navajen zimprovizirati. S tem, stokle hrane, stokle bo treba pač še 3 dni preživeti, ni druge. In to je sigurno, vse to gradi alpinista kot osebo, ki bo psihično stabilna v najbolj kritičnih trenutkih. Ker že plezanje samo v hribih je eno neprestano odločanje. Ti se moraš skozi nekaj odločati. A boš ta prim prijel, a boš tega. Zdaj, če tega primem, me nekaj iz ravnotežja vleče, zdaj moram popraviti noge, da moram noge drugače postaviti. Skratka, neprestano rešuješ nastalo situacijo, ki je nepredvidljiva. Ti nisi mogel predvideti, da se mogel pa takole stopati. Ne. Ko si tja prišel, si videl, zdaj tole moje ravnotežje zdaj v tem položaju ne bo v redu, se moram malo prestopiti, če hočem, da bom lahko ta gib naredil. A veš, in pol v hribih se pogosto naredi, seveda. Klin sem sam zabil in zdaj sem na tistem klinam 5 metrov, to je pa že daleč. Če si 5 metrov nad klinom, to je najmanj 10 metrov dolg padec. In to pomeni, a sem jaz zdaj sposoben, klin je tamle, tale gib je pa malo negotov. A sem jaz sposoben vsem ta gib iti delati, pa ga narediti, a nisem. A veš, to je en kup teh odločitev v alpinizmu, ki so tako na meji in te odločitve te delajo pol močnega za takrat, ko pač prideš v situacijo, ki je nisi predvidel in jo je treba rešiti. Pa je dosti situacij, da greš z glavo skozi zid. Pa to mogoče ni z glavo skozi, bi težko rekel temu. A še recimo en primer, Da tvegaš. ko sva s Prezljem plezala na Kanchenjungo. Mi da sva v zadnjem, tam nekje na 8000 metrih, se pravi še slabih 500 metrov je bilo do vrha. Sva se odločila, da je toliko sva zmatrana, toliko imamo malo plina za kuhati, toliko imamo malo hrane. Najboljš, da pustiva vse, kar ne rabiva tle, šotor, vse, greva na vrh in prideva nazaj, potem bova pa tamle nekje se stopila. Ne. In mi da res tako začneva plezati. Ne. In po parih urah plezanja ugotovijo, da nazaj do šotora sploh ne več mogla priti, da je pretežko, da nima dosti opreme. Zdaj, če bi te strah ratal, bilo to najslabša možna stvar, ampak takoj začnemo žganje, zdaj to ne bo šlo, kaj pa zdaj? Nač na vrh greva, pa pol na vrh, nekje drugje bo treba iti dol, kje, pa že začne. Mi da sva se aklimatizirala na enem hribu, ki je bil nasprot te stene, ki sva jo plezala, tako da sva jo videla. Ampak ni bilo telefona, da bi ti pritisnil, pa je poskrolal, pa pogledal, kje pa zdaj sem, pa kam moram iti. Ne, kar si se zapomnil, to je bilo. A veš, in sva potem spominil, potem rekla, je bila ura 5 popoldne, ko so bila na vrhu, še 3 ure dneva, sva vedela, da ne dol prišla in sva celo noč se stopala, do zjutraj. Imela sva pa zadnji dan samo za oba 1 liter tekočine še. To je več kot 10-krat premalo. Ampak treba je bilo pač potrpeti in stišati do konca, ker druge rešitve ni bilo. Se prilagajati. Ja. Kako pa danes recimo izgledajo vzponi na Himalaju v tem
Ne vem, zdaj smo opisali to, kako je bilo nekoč, vse, ne, improvizacije veliko, je danes to vse bolj zorganizirano, bolj nadzorovano. Ja, pa le sami vzponi, če so res zahtevni, so težko bolj nadzorovani, no. Ker se jim itak vse sorte dogaja. Danes je pač se 95% spleza v alpskem stilu. Ti vzponi še nekaj pomenijo, vse ostalo je zdaj turizem v bistvu. Ker to moramo zdaj razlikovati, ne. Ti vzponi, hitri, pa na vse 8000 v enem letu, to je sama komercijala, to je vse, vsi hodijo po narejenih stopinjah, vsi hodijo po napetih fiksnih vrveh, vse to je zdaj čist drug svet. To pravzaprav z alpinizmom nima nič skupnega. Medtem ko te vzpone težje, ki se delajo, ne, tle pa še skozi veliko tudi tveganja, veliko neznank, veliko negotovosti, veliko improviziranja, ker se tudi vežno težje stvari plezajo. Zdaj trenutno je pač trend, da se pleza v malo nižjih vrhovih, pa težje smeri, dosti težje, kot so se včasih plezala, ne. Verjamem pa, da se bo to enkrat tudi obrnilo. Je pa težava zdaj v tem, ker alpinisti načeloma nismo bogati ljudje. In zdaj so se pa dovoljenja teh 8000 so se zaradi komercijale toliko dvignila. Zdaj, na primer, Everest dovoljenje na eno osebo je $15,000. Samo za štempilko, da lahko greš, je toliko treba dati. Kje je še ostalo? To je danes $15,000, danes že odprava na en 7000 težka smer za 2 človeka, to je $15,000. Tam pa je ena štempilka. A veš, tam pa samo zato, da lahko greš. In zato na 8000 alpinisti ne hodijo več, večinoma. Ker ni več to Hodijo vodniki pa turisti in to je to. škoda. Ja, se bo to spremenilo. Ker, veš kaj, res je, da je tudi na teh 8000 že zelo veliko stvari splezanih. Tiste, ki niso, so pa zelo težke ali pa zelo nevarne. In nekako se bo mogel ta preboj narediti, da bojo mladi zdaj začutili spet to željo po teh težkih stvareh, pa visokih, ker dejstvo je pa, da nekaj, kar je v dolini ocenjeno 6, je na veliki višini najmanj eno oceno, če ne celo 2 oceni težje, pa so tehnične težave enake. Se pravi, če bi to predstavil, ker je tle 6 tja gor, v tist mraz, v to višino, je to za 2 stopnje težje, ne? Zagotovo. In pa še ena stvar je zdaj, seveda, fanti težko denar dobijo, da grejo v Himalajo. In potem, kljub vsemu mečken kalkulirajo, da si vseeno izberejo kakšen cilj, kjer je večja gotovost, da bodo uspeli, kot ne. Ker to predvsem pri naših, no, mogoče malo pogrešam. Si vzamejo nekaj za cilj, grejo in prvič ne uspejo. Zle pa ne grejo še enkrat, isto stvar. Pa bi bilo lažje, ker imajo že nekaj izkušenj, pa nekaj vejo o tem, ne. Bilo lažje, samo nekako ne zberijo nevoljene denarja, da bi šli še enkrat poskusiti, ne. Ker smo na zadnjem festivalu smo pa gledali en film od 3 Američanov, ki so splezali eno res divjo smer v težki steni, vrh je visok 700-800, se pravi zelo visok, res težko smer. Oni so šele v 3. letu, 3 leta so probovali, šele v 3. poskusu so splezali, ne. Ampak so hodili nazaj, so imeli izkušnje, pa enkrat mogoče ni bil vreme, drugič je bilo to narobe, tretjič se pa vse poklopili, pa so splezali, ne. To mogoče malo, te vztrajnosti mogoče pri nas malo pogrešam. Ker veš kaj, vsi ti fanti, ki zdaj v narekovajih profesionalno so alpinisti, recimo so zaposleni na policiji ali pa v vojski, samo to je ta minimalna plača, od tega se težko živi, pa večinoma že družine, moraš še nekaj zraven delati. In zdaj kar nekaj jih je gorskih vodnikov, in ta denar težko nabere, oziroma so težko dolg časa od doma. Če si spomladi 2 meseca od doma, 2 meseca zaslužka odpade, takrat ni, takrat samo zapravljaš, nič ne zaslužiš. In so tle mečkam bolj v škripcih, kar se tega tiče, tako da večinoma skušajo to odprave narediti en mesec, mogoče mečkam več in to je konc. Ko ta čas mine,
Ni šlo pa gre, da mi smo čas čakali do konca, do ta zadnjega. So si lahko vzeli čas, da se Ja, jaz sem si pač sicer, a veš, večino časa, mislim, da je bilo 2 leti, da smo dobili plačane dopuste, da je ministrstvo za šolstvo pokrilo to, 2, maksimalno 3 leta. Sicer smo pa z Marijo, na primer, ki so bila na Everestu, sredstva imela dobre starše, da so brezplačno preživljali najne otroke in jih pazili tiste 2 meseca. Ko so prišla pa domov, so si mogla pa denar sposoditi do naslednje plače, ki je prišla, ker nisem imela za živeti. Denarja nič. In zdaj, ko sem dobil izračun za pokojnino, veš, ko ti dobiš list po letih, koliko si zaslužil, ne na leto, koliko si zaslužil, ker ti pač pri meni je bilo še najboljših 24-20 let, ki so v kosu skupaj, tiste ti vzamejo, tisto povprečje za izračun pokojnine. In to pokojnino ti revalorizirajo, se pravi, da vidiš, koliko si leta 84 zaslužil, je to primerljivo s tem, koliko danes zaslužiš, ker to pač s temi faktorji spremenijo, koliko je bilo vredno ta denar takrat, pa koliko je to danes. In se lahko primerja, in pri meni je bilo se točno videti, ker sem bil po 2-3 mesece na odpravah, tista leta je bil dohodek bistveno manjši, bistveno nižji kot sicer. Ampak jaz sem pač to kar delal, da se nisem sekiral in sem se rekel, bože, kako. priješ na Everest, samo te pa priješ domov, pa nimaš, vsi te poznajo, vsi, Ja. ampak ti pa... Res malo. Življenje se odvija dalje. Ne? Ja, Ja, življenje pa ti moraš naprej delati. tako je. Je kakšna gora, ki še bi jo radi, ste imeli željo, da bi jo preplezali, ne vem, da bi mi ostala v spominu, da bi jo pa... Ki vam ne da miru. Ja, Zdaj mi že da mir, da Aha. mi pa ni dala miru. Zdaj pač vem, da je nedosegljivo postala in mi da čist mir, ampak na Makalu bi pa res rad splezal. To sem si res zelo želel, ker je mi tako zelo lep hrib, zelo fajn, ampak ni prišlo do tega, ne dvakrat sem nekaj poskušal, pa se ni šlo, pa sem pa obupal, pa se nisem več sekiral. Zdaj ne vem, mogoče vam blekno, čisto napačno, Makalu je gora, ki je bila tista tragična nesreča za Nejca. Ne, to je bil pa Manaslo. Aha, Manas, ok. Na Makalu je Nejc prišel, Aha, je. to je bilo leta 75, to je ta prvi 8000. Ok. Ja, lepa gora, pa tudi pod njo nisem bil do leta 2023, ko so z Marijo to prečenje delala, greš pa tudi pod steno in me je še bolj prijel, ker je res lep hrib, no, res je fajn hrib. Dobro izgleda. Treba še Pa omeniti, tudi visok, to je 5. najvišji vrh na svetu. ja, seveda. ne, da ste bili z ženo tudi kot prvi par na Mount Everestu. Ne? Ja, veš kako, sploh pa ženo si pa res nisem nikoli postavljala nekih ciljev. Mi da bi šla parada na Everest, nikoli si nisva tega želela. Ampak je to tako naneslo, ne. Na mesto na Hrvaško, na morje, na Mount Everest. Ja. Veš kaj, zamejski Slovenci so organizirali odpravo na Everest, to je Slovensko planinsko društvo Trst. Potem je Planinska zveza malo zraven stopila, pa da je malo pomagala. In mene so prosili, če bi šel zraven, en Slovenci bi vodja, ki so bila dobra prijatelja, da bi šel jaz zraven, ker sem že izkušnje z Everestom imel, da bi bilo mogoče malo več možnosti, da je odprava uspešna in tako naprej. Moram reči, da mi ni mikal iti še enkrat na Everest. Zakaj? Ker je toliko drugih hribov, zdaj še enkrat, pa po eni lažji smeri na vrh iti. Pa se pa z Marijo tako enkrat doma pogovarjala, pri kosilu in enkrat, čakaj, ko pa če bi šla še ti na Everest, to bi pa mogoče bil motiv zame, da pridejo skupaj na vrh, ne. In so se po pol leta razmišljali, so se odločila, da grejo. In tudi na misel nama ni prišlo, da bila midva prvi zakonski par na vrhu, Aha. ker me to sploh ne zanima. Ja, ok. Midva sva pač želela priti skupaj na vrh Everesta. In ko sva prišla, Sto gotovo. potem prideva v dolino in ta kronistka, ki je bila Miss Elizabeth Hawley, ona je vsako alpinistično odpravo, ko si prišel v Katmandu, te je poiskala. Je točno vedela za vse odprave, ker je od ministrstva dobila podatke, kjer odprave pridejo. Te je poiskala, obrazce svoje, pa je začela spraševati to, pa to, konstantna vprašanja. Koliko vas je,
kakšne imate plane, starost članov, vse člane si mogel imena, priimke, rojstne datume, poklice, vse to je ona zbirala. In ko si prišel nazaj, te je še enkrat poiskala in so si naredili obračun, se pravi, koliko ste imeli višinskih nosačev, koliko je bil najvišji tabor visok, a ste imeli kaj kisika, kaj niste imeli, kdo je prišel na vrh, kdo ni, zakaj mislite, da niste prišli na vrh. Skratka, ona je to vse vprašala. In potem, ko jo vse to spraša, ker smo jo takrat po sili razmer še vodja odprave. Ker v Katmandu smo prišli, je pravi vodja odprave zbolel, tako rana na želodcu je začel krvaveti, je šel nemudoma domov. Sem pa jaz postal vodja kot najbolj izkušeni cele odprave. Ne? In ona naju sprašuje, pa začne sprašati take, ti svoj fascikel zapre, tiste svoje kljukce, ona je vse odkljukala in pa je začne. Kako sta bila pa napravljena, kakšne barve sta imela, puhovke, kdaj sta bila točno na vrhu, a je bil že kdo na vrhu, ki sta gor prišla, kdo je pa za vama prišel, kako je bil pa ta napravljen, ki je za vama prišel, a sta tega srečala, pa kje sta ga srečala in tako naprej. Tako malo nenavadno vprašanje, pa nekaj sprašati, pa prav, no, pa vendar sta bila vidva prva. Pa rečem, no, prva kaj? Ja, prav, prvi zakonski park. Pol ure za nami je prišel drugi zakonski park. In ni hotela nič povedati, zakaj sprašuje, da ne bi mi da se veš prirejala, kaj mi da so pač vse povedala, tako kot so se spomnila. Une dva, ki sta pol ure za nami pošla, sta svoje povedala in je ugotovila, da so bila mi dva pregor. Ker spomnim se pa jaz tu njih dveh, ne, ker veš, takrat si zadekan, niti ne veš, je to moški ali ženska ali kaj. Bilo nas je pa takrat že kar veliko odprav. Tako da mislim, da nas je bilo takrat na vrhu, mislim, v primerjavi z danes nič. Nas je bilo na vrhu mogoče 12 v enem dnevu. Danes je pa 150. Tako je. A veš, in tako je, ja, le, ko se naredi. To je drugače zanimivo za medije, to zanimiva novica, a ne, meni je čisto vse. Tisti zakonski park je za vama prišel gor, tista dva sta šla z namenom? Ne, mislim, da ne. Isto, ja. Dobro, te ni nekih zamer. Ne, ni zamer, ne. Tako da je bilo zanimivo, mi da so bila že 3 dni v Katmanduju, preden sva to izvedela, ne. So bila pač dva belca v Katmanduju, naključna, ki sicer sama zase vesta, da sta bila na Everestu, ampak to je to, ne. Naslednje jutro, ki je ta novica, ki je ta ženska delala za Reuters in to je na Reuterju bilo napisano, agencija je to objavila, naslednje jutro je bila četica novinarjev pred hotelom, četica. Iz vseh arabskih možnih emiratov, iz vseh držav, iz vse posod so prišli, da so pa zdaj prvi zakonski par. Mene je to smešno, ampak tako je. Res zanimivo, no. To nisem vedel. Zanimivo, da je vprašala še kaj zraven, razen vprašalnih. Ja. Kako je res to preverjanje doseganje vrhov, če kdo recimo reče, da je sam splezal na to, kako se to preverja? Veš kako, načeloma se verjame na besedo. Praviloma. So pa stvari, ko seveda včasih tudi v alpinizmu prije kakšen tak človek, ki pa ni iskren, ki ni pošten, pa se tudi kaj zlaže. Ampak prej ali slej se ga kje najde, a ne, tako. Zdaj, večinoma, včasih je bilo to malo težje, no, ti posnetki z vrha, včasih, veš, film je bil, si narobe film vzel iz fotoaparata, pa je bil vse črn, pa nismo imeli posnetka z vrha. To je bilo čisto možno, veš, karkoli. Vem, da smo mi te diafilme pošiljali razvijati nekaj časa v Zagreb, potem v Rim, na Dunaj, vse posod. Jaz, na primer, filma iz najvišjih predelov Locija, ker sem bil član odprave, ki je najvišje v tej steni prišel, nimam nobene fotografije, ker so pač mi film na pošti nekje izgubil. Veš, to je bilo možno včasih, ne danes, pri vseh teh telefonih, slika z vrha in pri slikah z vrha, ki je še malo ozadja, se pa tako skoraj natančno da ugotoviti, a to je z vrha, a ni z vrha. In še številnih drugih stvari tako naprej. In meni že ta Havlejeva pravila, da zelo veliko alpinistov pač ona ve, da niso bili na to pravem vrhu. Ker so tudi predvrhovi, stranski vrhovi in velikrat ljudje tam odnehajo. Na primer, en takih značilnih je Manaslu.
ker je bilo zelo malo ljudi na ta pravem vrhu, ker je zelo težko do njega priti. Se treba nek strmo spustiti dol pa gor, ali pa nekje okrog iti, ki je pa izpostavljen, tako da večina na ta prvem vrhu obstane in tako naprej. Tako da tega je relativno kar dost, ampak vsak živi svojo resnico. Jaz vem in verjamem, da sem bil posod na glavnem vrhu, če pa kdo ni, pa je to njegova stvar. Če lahko sam sebi laže. Ja, vse, kaj imaš od tega? Ja. Ne vem, če imaš kaj od tega. Plezaš za sebe. Ja, Aha, moraš uživati v poti, ne v cilju. Ne. seveda, absolutno. To je tisto. Imate kakšne plane za naprej zdaj, recimo v gorništvu? Pravzaprav nimam nekih posebnih planov, no, malo imam še vodniških planov, tako kot vodim, ampak to je tako. Vodenje čez nekaj drugega, kot alpinizem. Ne vem, mogoče še kakšna stvar pride na pot, ne vem. Pustimo se presenetiti. Ne. Ja, ne načrtujem prav nadelati, si zelo nerad. Tudi to veliko himalajsko pot, ki so z Marijo prehodila 2023, to so se mi da tako želja nekje v podzavesti je bila, to bi bilo pa fino, veš kako rečeš, to je bilo pa fino. Za veliko stvari rečeš, pa jih nikoli ne narediš, a ne? Ampak tako je bilo, pa se enkrat pojavila prilika, wow, no pa dejo. Pa so šla, to je bilo odločitev v pol leta, a ne. Tako da, Spontano. če bo kaj bo, če ne pa, tudi dobro. Ja. Ja. Mislim, lahko se, ne vem, jaz bi bil, nič nam niti komentiral, ker bom samo nekaj za bluzo. Ja. Imaš kako vprašanje še? Vprašanje je ogromno, ne, ampak mislim, zdaj smo komaj obdelali eno en odpravo izmed mnogih, To ne, je res, ja. tako da Bi še vi kaj radi povedali? Prosim? Še bi vi kaj radi povedali, mislim. Kako povem, veš kaj, zanimivo se mi zdi, no, v mojih časih, ko sem jaz začel v Himalaj hoditi, no, je postalo tam okoli leta 84, mogoče še malo prej, zelo, zelo moderno zbiranje vseh 14-8 tisočakov. To je prvi začel Mesner, je prvi rekel, da bo skušal na vseh 14 priti. Ampak ni tako, da bi kar samo vsako leto skušal na enega priti. On je vmes tudi, naprimer na Everestu je že bil, pa prvi bil brez kisika gor, pa se je spomnil brez kisika, pa da bi sam, pa še noben ni prišel na Everest, pa je še to naredil. Pa mu tega ne bi bilo treba za vseh 14, a ne, a veš. Ampak je mu take ideje, ker je mu bil itak poln idej, in on je imel res take izvirne ideje. In ga je Poljak Kukučka pa začel loviti, ne. Kukučka je pa stremel za to, da bi jih čim prej teh 14 nabral in je glih komaj pa je Mesner bil prvi, a ne. Čeprav jih je Kukučka na, bi rekel, na težji način naredil, pa bo tako skratka. To je postalo moderno in tudi pri nas, se spomnim že Nec, je začel razmišljati, da bi skušal na vseh 14 priti. Zato je takrat šel s Splitčani na Manaslu, ker to bi bil pač njegov že tretji 8 tisočak, pa tako in je imel željo, da bi posplezal na vseh 14 pa to. Jaz pa pravzaprav te želje nisem nikoli imel, ker sem vedno razmišljal, da je še toliko drugih hribov na svetu, ki so mogoče lepši od teh 8 tisočakov, pa bolj osamljeni. In potem, ko sem malo iz literature videl še, da je še kar nekaj 7 tisočakov lepih, še brez pristopa, še noben človek ni bil gora, ne. Sem pol tudi malo na to stran začel ciljati, ne. In sem kar ponosen, da sem bil na 3 7 tisočakih kot prvi človek na svetu, a ne. Dva res markantna hriba. Po novih smerih, itak mora biti nova čez prvi, ampak tako v alpskem stilu. Fajn taki vzponi, na katere imam zelo dobre spomine, tako no, in je, o tem se čist premalo ve, a veš. Tako da me čaka zdaj v prihodnje, to pa imam nalogo pa načrt, da bom še knjigo napisal, ker jaz sem eno avtobiografijo že napisal, ampak do leta 84. Tam je knjiga postala toliko debela, da sem rekel, da moram nehati.
sem se odločil, da bom potem še eno napisal. No, to pa zdaj o tem delu alpinizma, ker sem plezal v alpskem stilu, ti 7000-aki, veliko tudi neuspelih poskusov, ki so se nabrali in tako naprej. O čemer se ne govori, ampak to v bistvu tudi gradi alpinista. Ti neuspehi, se veš, to je težko reči, zdaj pa jaz ne morem več. In se mi zdi, da je to en zelo zanimiv del moje zgodbe, ki se bo splačal prebrati. Se veselimo izida. Ja. Nekaj ne rečem. Najlepša hvala, da ste se odzvali v vabilo še enkrat. Ja, z veseljem. Res. In vso srečo na vaši poti, ne? Hvala za vabilo. Ja. Vse dobro. Srečno. Ja. Hvala.